Zbrane prispevke jubilejnega 10. koncerta so prizadevni organizatorji turističnega društva Stopiče namenili za delovanje župnijske Karitas Stopiče in vemo, da bo vsak evro prišel v prave roke. Obiskovalce koncerta v Stopiški cerkvi so navduševali otroški pevski zbor župnije Stopiče, pevska skupina Tonakord, recitator Franci Mežnar, mešani pevski zbor Društvo upokojencev Podgorje, mešani pevski zbor Revoz in Tom Kobe. Ja, super, res sem vesel, ko lahko tako pridem v domač kraj in se predstavim pred domačo publiko, še posebej, če gre za en tak dober namen, kot je dobrodelni koncert. Tako da sem se z velikim veseljem odzval vabilu. Prireditev v lokalnem okolju člani društva ne bi mogli izvesti brez. In res se lahko pohvalimo, da odlično sodelujemo tako z župnikom, kot z osnovno šolo Stopiče, z društvom upokojencev Stopiče, z gasilskim društvom in da dejansko je to tisto, kar nas bogati, kar nas dela uspešne in zato lahko marsikaj naredimo, ko takole strnemo svoje moči. Zelo se veselim sodelovanja s turističnim društvom Stopiče. Letos mislim, da mineva že kar 10 let, tako da se tole naše povezovanje zbira skupaj še več ljudi, da se skupaj tudi podružimo in istočasno praznujemo te božične praznike. Člani turističnega društva pa vas že ta petek vabijo na tradicionalni pohod z baklami, ko vsako leto obiščejo eno od župnijskih cerkva. Letos bo ta pohod potekal z Malega Orehka do cerkve svetega Kozme in Damjana na Dolžu.